Danes je bilo veliko govora o nekih kvotah, o katerih ni bilo dobenega splošnega dogovora, ne med vsemi akterji na političnem parketu. Jaz smatram, te kvote tudi niso obvezne, nikjer zapisane, gre za navadni politični džentelmenski dogovor. In če do tega dogovora ne pride, potem pač je KMVVI se postavil v vlogo, da bo poskušal slediti nekemu ključu. In ta ključ je bil predlagan v obliki nekega seznama z nekimi številkami podprt s strani županje, ki pa takrat nismo mi dosegali dogovora, to je bila samo, bom rekel, želja županje. Ne? Ta sistem je bil izražen v večinskem načinu, obstaja pa tudi bolj primeren način razdeljevanja teh odborov, gre za proporcionalni način, tako kot se svetniki volijo v občinskem svetu, v volilne enote, tako smatram sam osebno in tudi imam kar rekel somišljeniko, da tudi proporcionalni sistem potem odgovarja proporcionalni razdelitvi odborov. Ker drugače pa pride do tega, da pač nekdo pobaše vse odbore in jih spremeni v neki dobro naoljen stroj in se tam pa vsaka demokratična debata tudi konča.